želite, da se Malo bližje. Stavite. Zdaj pa preblizu. Ne, takole, ja. Še malo bliže. To, ja. Pa dajte tako v sredino gleda, da bo. No. Vrhovno sodišče se ni in se ne bo vpletalo v politično motiviran diskurs ter odločno zavrača kakršnekoli očitke politične motiviranosti. Nedvomno pa je, da se v taki zadevi odpirajo pomembna strokovna vprašanja. Strokovna prepričljivost odločb se nahaja v argumentaciji, ne pa v hierarhični umestitvi organa, ki jih sprejme. Po proučitvi odločb Ustavnega sodišča lahko z gotovostjo zatrdimo, da ne drži, da je Ustavno sodišče s to odločbo izpostavilo napake ali vprašanja, na katere redno sodstvo ni bilo pozorno ali pa se do njih ni opredelilo. Glede na položaj v ustavni ureditvi se je Ustavno sodišče odločilo za drugačno, novo interpretacijo nekaterih zahtevnih strokovnih vprašanj in standardov. Sodstvo bo odločbe spoštovalo, vključno s sicer neobrazloženim napotilom o spremenjenem sodniku na prvi stopnji. Gotovo pa je, da odločba na načelni ravni sproža več vprašanj, kot pa ponuja odgovorov. Nova doktrina Ustavnega sodišča v zvezi s kršitvijo načela zakonitosti bo v prihodnosti prav gotovo bistveno vplivala na predvidljivost korupcijskih kaznivih dejanj ter terja poglobljeno strokovno razpravo. Preseneča, da Ustavno sodišče ni izkoristilo možnosti, da samo dokončno odloči o zadevi, kar je v preteklosti že storilo. V tako odmevni zadevi bi bilo utemeljeno pričakovati, da bi se opredelilo do vseh pomembnih ugovorov. Tako pa je teoretično še vedno odprta možnost, da se zadeva vrne na Ustavno sodišče, to pa na to ugotovi drugo kršitev človekovih pravic, ki bi utegnile hipotetično obstajati že sedaj. V zvezi z kršitvijo načela videza nepristranskosti Vrhovno sodišče pogreša opredelitev Ustavnega sodišča do argumentov občne seje, ki se je pri tem oprla tudi na prakso Evropskega sodišča za človekove pravice. Videz ima res določen pomen, vendar ta ni odločilen sam po sebi. Osredotočiti se je treba na realnost situacije. Videz je treba proučiti z vidika objektivne standarde stvarnosti, ki ga obkroža. Zdi se, da je Ustavno sodišče zanemarilo okoliščine konkretnega primera ter izhajalo zgolj iz povzemanja stališč strank v postopku, namesto da bi določilo meje objektivnega standarda videza nepristranskosti. V luči položaja obdolženca ter sistematičnih in orkestriranih političnih pritiskov na sodstvo je objektivni standard videza nepristranskosti dodatno postavilo zelo visoko. Skozi odločitev v konkretnem primeru je pod vprašaj celo postavilo možnost sistemskega zagotavljanja neodvisnosti in nepristranskosti sodstva v vseh drugih postopkih. V luči povedanega in glede na izražena pričakovanja in vprašanja, razlogov za odstop predsednika Vrhovnega sodišča ali drugih sodnikov ne vidimo. Hvala lepa. Lahko še kakšno? Gospod predsednik ima trenutno druge obveznosti, verjetno bo pa žal. Torej se sodišče niti malo ne počuti odgovorno za to, da je ta primer trajal tako dolgo in da je na koncu prišlo do tega, da bo najverjetneje zastalo. No, lahko vidimo že v samem primeru, da je Ustavno sodišče brez spisa odločalo več kot teden dni dlje kot Vrhovno sodišče, ki je delalo na podlagi celega spisa. Vse te dejavnike se bo še lahko analiziralo v prihodnosti. Kaj so razlogi za razveljavitev, si pa lahko preberete tudi v odločbi Ustavnega sodišča. Dolžina tukaj ni bila problematizirana. Hvala.